Intervju z brezdomcem, kralji ulice. Brezdomstvo postaja vse obsežnejši problem tako po svetu kot v Sloveniji. Večina ljudi si pojem brezdomec razlaga kot nekoga, ki je brez doma, kot nekoga, ki se je iz najrazličnejših razlogov podal alkohol, drogo in podobno. V resnici pa je problem brezdomstva in nezmožnosti preživetja prirasel tudi med družine, ki ustvarjajo, ki so zaposlene, kot tudi med vse več mladih in starejših. Zavedati se moramo, da so brezdomci prav tako ljudje z občutki, kot vsi ostali. Najpogosteje so zaradi slabih življenjskih razmer zapostavljeni, stigmatizirani ali duševno in moralno prizadeti. Načinov, kako bi ta problem omejili ali vsaj podrobneje približali širši javnosti, je veliko. Eden od uspešnejših poti je ulični časopis Kralji ulice, ki je prvi tovrstni časopis v Sloveniji. Sledi pogovor z brezdomcem, ki je že 5 let prepuščen ljubljanskim ulicam. Ker spoštujemo njegove želje, bo ostal anonimen. Kakšna je vaša življenjska zgodba? Zelo napeta. V smislu? Je različna. Slabe izkušnje. Ja. Zmrzovanje. Odvrženost. Dalje pa ne bi. Imate veliko prijateljev? Ne. Ne. Ste že dolgo na ulici? 5 let. Zakaj? Zaradi neplačevanja, stanovanja, pa slabe finančno stanje. Kako se pa znajdete v zimskem času, času, ko je zunaj tudi pod ničlo? Verjetno ni težko. Različna zavetišča, pa ne vem, so stanove, kar lahko dobiš kruh, pa topel čaj, tako da se znajdeš po zim, dolgo kot po leti. Kako pa ocenjujete medčloveško pomoč na splošno, pa pomoč drugih na ulici, ne vem, ko jih kaj prosite, kakšen je odziv? Niti prosim, pa niti slabe odzive za pomoč brezdomcem. Na ceno, če smo od 1 do 5, zelo. Eno dobro in ko bomo jim dali, kaj je slabo, zelo. Tako da, ne. Kdo pa več priskoči na pomoč? So to mladi, starejši? Ja, jaz bi bil, po moji oceni, bil starejši. Kakor to mladi. Kakor to mladi se bolj norca delajo, misli, da to ni to. Kaj niso preskusili. Kako si pa organizirate vaš vsak dan? Kaj, zjutraj grem, ko se zbudim, sem v zavetišču, na Poljanskem. Zjutraj se zbudim, grem do Večencijeve zveze. Potem sem do 9:30, potem pa pridem sem na Krale. Pa sem tukaj do 12:00, potem malo mest pauze, pa od 12:00 do 4:00. Potem pa spet nazaj v Večencijo, na tuširanje, večerja, spanje. Vsak dan. Se počutite precej zapostavljenega v primeru besednega zbadanja ali ne? Ne, glede na besednega ne, ampak glede na tisto družinske člane pa ja. Tako da besedno lih tisto itak znam tudi sam barem že 5 let, tako da meni. Dobro. Je prvo dosti prezidane. Komu pa najbolj zaupate? Zdaj ni bežno. Zadobeno. Zdaj ni bežno, sam sebi. Prvo je bila ena ločitev, potem druga me punca postila, tako da zdaj staršim tudi ne zaupam. Sam sebi najbolj. Okay. Dobro, pa še zadnje vprašanje. Kaj pa mi menite glede države pa pristojnih, dovolj postorijo za brezdomstvo?
Glede tega vprašanja, slabo, zelo slabo, poskrbljen. Bi lahko bilo? Lahko bi bilo malo boljše, da bi, ne da sam jaz spim v zavetišču, ampak tudi drugi, ker tudi sem imel tak feeling, da si tudi drugi zaslužijo, da bi imeli toplo poistvo. Drugače, pa tudi finančno bi lahko malo sam. Kukar je, bodimo zadovoljni s tem. Hvala, ker ste prisluhnili pogovoru. Če želite pomagati Sladki sledi in Kraljem ulice, lahko pošljete SMS z velikimi tiskanimi črkami s ključno besedo Brezdomci na 1919 ter tako prispevate 1 euro. Zbira se tudi oblačila, odeje in suho hrano. Za vse ostale informacije smo dosegljivi na sladkasled@mail.com. Iskreno smo vam hvaležni za vsak vaš trud. Ter zapomnite si, dobro se z dobrim vrača.